odstop Vinka Gorenaka s položaja. U ponedeljek od 9. ure naprej se zbiramo pred ministrom za notranje zadeve in zahtevamo odstop Vinka Gorenaka. Ker tole, kaj so danes naredili, je živa sramota. Da jaz bi res pozval vse ljudi, dobre volje, celotno Slovenijo, da se postavimo pred ministrom za notranje zadeve in zahtevamo odstop in da se kaznuje vse te policiste, ki so grdo ravnali z ljudmi. Ki so že tako stanako z živino. Z živino in živalimi se lepš ravna. Da to je katastrofa za celotno Slovenijo. Poznate mojo zgodbo. Dva meseca sem se boril. Boril sem se z mediji, ne vem kak, in to je res katastrofa. In da zdaj en mesec so mojo zgodbo kruto spremljal. Zdaj bojo en mesec spremljal kruto zgodbo Zorana Vaskesiča. Me vas zanima, kdo bo naslednji. Kdo bo naslednji na srado, taka pa drugač. To je to.